Brez energije ni življenja in ni razvoja. Je osnovno gibalo človeškega napredka, ki ga je zadnjih 10 let zaznamovala tudi električna energija. Danes je nepogrešljiv del našega vsakdanjika. Prebuja nas v jutro. Čez dan uresničuje želje po delu, izobraževanju, rekreaciji in drugih aktivnostih. Zvečer nam daljša dan in nas pospremi v sanje. Da je električna energija vselej na dosegu roke, skrbi družba Eles. Kot sistemski operater slovenskega elektroenergetskega sistema zagotavljamo varen, zanesljiv in neprekinjen prenos električne energije. /24 na dan in vse dni v tednu, vsak trenutek skrbimo za ravnovesje med proizvedeno in porabljeno električno energijo. Z nadzorom nad delovanjem prenosnega omrežja, ki ga sestavljajo daljnovodi in druge elektroprenosne naprave, zagotavljamo nemoteno pot od proizvajalcev do odjemalcev električne energije. To poslanstvo izpolnjujemo strateškim upravljanjem, načrtovanjem, gradnjo in vzdrževanjem prenosnega elektroenergetskega omrežja Slovenije. Za ohranjanje ravnovesja električne energije smo povezani tudi s prenosnimi omrežji sosednjih držav in smo pomembni člani Evropskega združenja sistemskih operaterjev. Nosimo veliko odgovornost, zato nenehno vlagamo v strokovnost, nadgrajevanje znanja in napredne tehnologije ter delujemo v skladu z načeli trajnostnega razvoja. Zavedamo se, da samo z družbeno odgovornim delovanjem zagotavljamo ohranitev naravnega okolja in pozitiven razvoj družbenega okolja, v katerem živimo. Prav zato podpiramo športne dosežke, humanitarne projekte in izobraževanje mladih na različnih področjih, da prenašamo tudi dobro energijo med ljudmi.